Smo že v živo, mi dve Zizo smo se že malo v backstage-u zaklepetale, tako da jaz se bom kmalo povabila, da nam pove, oziroma da malo poveva, kako so se spoznale, kaj imamo zapovedati, odločil sem se, da bo ta pogovor čisto spontan. Vesela sem, da vas je kar nekaj, ki se ga veseli, jaz sem se ga tudi veselila. Testiramo ta večerni termin, čeprav jaz sem bolj navajena, zdaj bila jutri, pa to, tako da upam, da se nas bo tudi zdaj nekaj nabralo, pa da ne bom predolgo, ker mi je res dragocen čas z Izo. Pa bomo povedali, kako so se spoznali najprej, da, pa kaj nam povezuje, evo, ki si Iza, mislim pa, da gremo, kam gremo po Izo, zdravo Iza, kam so prišli za na Cipr, ker je že... Na Cipr smo šli, tako da evo, eno uro tako do tega tema. Počasi, aha, zdaj je ura pri tebi že 9, ne? Smo se skoraj zaklepetali, pa smo zamudili ta 9 live, 10 minut, če bi nam StreamYard deval, pa bi ga zbrisal, tako da smo šli zdaj. Ja, lep pozdrav, evo tako mogoče eno vod, da gremo internacionalno na nek način, ampak še vseeno v slovenščini, ne? Mogoče pa že naslednji stream pa že v angleščini. Teda, Iza, dobrodošla v naši sonorični televiziji. Hvala, da si se odzvala mojemu povabilu in si malo le danes po konci, ker mislim, da ti kar hitro spat hodiš. Pa ne vem, mogoče bi povedala, kaj nam povezuje. Mi dve so se spoznale, vse ne vem, niti kjero leto je to bilo, ker ta čas gre tak, da jaz ne morem. To veš, mi smo se menile, kjero letnice smo, pa smo ugotovile, da nismo z temi letnici. Najbolj skonektana s tem časom pa to. Na gala Zlati ženski, se mi zdi, ko smo bili backstage-u, smo bili dve ene take zanimive, ki smo bile obe pobarvane s kano, ne, in smo tam pač neke kritike dobivali na najde lepe kanirane lase, ne. Moji, zdaj ti moram povedati, že preraščajo, se komaj čekam, da bom pokazala še bolj naravne barve, to je moja srebrnina, to da zase rekel končno. Ampak tale kombinacija je čudovita. Ja, ne? Tako lepo pride, tako da jaz sem bila Kani zvesta 15 let, če ne še več. Preko pa sem bila mlajša, pa sem imela vse možne barve las, tako da. Zdaj pa bom končno srebrna, se rekli, da bom pokazala tudi te barve šamanske. Teda, Iza, dobrodošla, lepo zdrav na Ciper. Mi dve smo rekli, da bomo danes temu odprto postile sproščeno. Spoznavna je pač en dogodek, nekako smo ostale v kontaktu, na nek način bolj ali manj takem nadaljavo, srečale se še nisva, od takrat se mi zdi, pa mogoče se bojo spet, a smo se v Rogaški, kje smo se? V Rogaški, na moji delavnici si imela večer z gongom, ne? Ja, točno, vidiš. Tako da, ja, aha, tako v bistvu si me povabila boljše, ja, točno, točno. Teda hvala, ja, za ta povabila. Upam, da spet kaj začaramo, zaštrikamo skupaj in da danes res nekaj lepega podarimo. Meni je ena taka lepih stvari, ki mi je bila dragocena, pa ki mi je dragocena v taki družbi, ko je ta, da v bistvu, če si želiš nekih kvalitet nekega človeka oziroma nekih tak, se družiš s takim ljudmi, ki te kvalitete imajo, ne. In jaz, koliko sem pač tebe uspela spoznati, pa koliko te sledim zdaj tudi v tvojih dejavnosti, tudi če se zdaj v živo ne druživa, imaš ti kar nekaj več kvalitet. Naj bi ti sicer prepisala, da si programerka, da si magistrirala iz računalništva, ne, bi ti kaj bolj drugega prepisala, gledam tvoje ženske značilnosti, ampak imaš tudi te sposobnosti očitno in ti je uspelo nekaj, kar pač ne uspe mogoče čisto vsakemu. In meni je to ena taka, ko sem jaz bila v enem obdobju takem zanimivem, ko sem napisala to odprto pismo, mi je bilo to, kaj naši Sloveniji mogoče včasih malo manjka, pa bi mogoče malo s tem najmenim video to Slovence spodbudili, da če si uspešnosti želimo, pa če si želimo manifestirati teh delavnic, manifestiranje obilja je zdaj bilo ena poplava, ne, pa mislim, da se še kar nadaljujejo. Je prva ena lastnost takih uspešnih ljudi, pa to, koliko sem jaz raziskovala, je to, da obilje privoščimo tudi drugemu in da druge spodbujamo. Vsi uspešni ljudje navdihujajo in spodbujajo. In zelo sem bila vesela, ker pač poznam enega prijatelja, ki je bil pri vas zaposlen, Matjaž, mislim, da je znama, teda čao, Matjaž, če gledaš. In kaj je najlepšega slišati nekomu,
je rekel, joj, to si bom pa z veseljem povedal, jaz sem včasih delal v firmi z IZO in res vedno je bilo dobro poskrbljeno za delavce, vedno smo bili nagrajeni, vedno smo se dobro počutili, tudi duše je bilo dobro, tako da, kaj lepšega kot to, ne, da imamo take ljudi, ki spodbujajo, ki so uspešni in k uspešnosti vsem spodbujajo druge. In tudi meni se zdi, da si ti tudi imela ta tečaj manifestacije, tudi že tam na Zlati ženski in da kar nekako nadaljuješ, zdaj pa sem te zasledila še v eni skupini na Facebooku, ko pa je točno zdaj še raziskujem nekaj s prehrano tudi. Aphrodite. Kaj? Login 5 Aphrodite. Aha. Login 5 Aphrodite, ja. Login 5 je naša fundacija, ne? Mm-hmm. To je en od področji, ki ga pokrivamo, tudi v okviru projektov fundacije. Ti si se odločila na ta način služiti tudi človeštvu, ker se mi zdi, da to je ena glavnih nalog, ki smo jih prišli sem početi, ne? Raziskovati sebe in en drugemu služiti, ne vem. Tak se mi zdi, da to nekako tudi družite, ena taka lastnost, ne vem. Ja, tako da tam not ni samo hrana, je pa tudi hrana, zato ker ljudje bi se radi naučili manifestirati obilje, tako kot si sama rekla, ne? In vse to se da povedati res v parih minutah. Samo noben ne razume tega, da nekako moraš imeti odprt pretok, ne? Zato je pa pomembno telo. In na takšen način pretok odpreš, en zelo lep način je to, kar ti delaš. Ne? Z glasbo, z zvokom, ampak to ti je samo brca, to ti je samo tist deček, ki ti pomaga, da se lahko premakneš. Vse ostalo moraš narediti sam. Ne? In začne se pri fizisu in tega to ljudje preslišijo. Če jaz naredim predavanje 10-minutno manifestaciji, to vedno omenim. Ampak tega noben ne sliši. Vsak bi manifestiral samo obilje. Kaj moram napisati in kako moram to skreirati in kako mi bo padlo dol. V bistvu moraš pa pripraviti okolje, na kakšen način to lahko pride. In zato sem rekla, zdaj bomo pa začeli lepo počasi. No, pa še tako je. Ljudje, ki me pa bolj poznajo, pa vejo, kako živim in so vedno sprašvali, joj, pa jaz bi tudi tako, kot ti, pa daj mi povej, kako ti to delaš, pa daj to napiš, pa tako naprej. In če delaš to za enega, pa enega to ogromno časa požre. Pa sem že pred enim letom rekla, da jim to narediti tako malo na večje, pa čist neprofitno, vsaj v tej fazi, tako kot je neprofitno, da delimo informacije, in da v bistvu tudi povezujemo ljudi, ki imajo ta znanja. Ker je ogromno ljudi, ki imajo ogromno znanja, ampak danes je na internetu vse razpršeno. Vse je razpršeno okrog. En nekdo najde nekaj, en košček, drug košček, nekomu ustreza nekaj, drugemu nekaj drugega in nam v bistvu tudi željo povezati vsa ta znanja, vse te ljudi in tako naprej. Ja, super. Se strinjam, da v bistvu tudi hišo začnemo graditi pri temeljih in če gremo od najbolj grobih vedno ne, do bolj subtilnih energij, v bistvu najbolj groba manifestacija nas tu na planetu je naše telo in to je prva stvar za katerega in če pride že do, ne vem, da se pač gledam, se ukvarjam s tem skupino naravno trošu, pa to pač s temi vsemi boleznimi, ki zdaj hodijo, da v bistvu smo polni nekih toksinov pa v bistvu skoraj noben se več ne, da mene je prešokirala novica, da se v bistvu poprečno za novorojenček že rodi z 250 toksini v telesu, ko bi moglo biti eno tako čisto bitje, nepopisano, ne, tako in drugače, je v bistvu to, da začnemo skrbeti za sebe in bolj, ko smo že bolni, več, ko smo že teh alarmov preslišali, z večjih strani je treba podpreti, ne, tako da. Pozdrav iz hoste obema, to je mogoče Milan. Sem moj Facebook user tukaj, tako da Milan, da se pofočka gori, ne vem, zakaj ti nisi že noče, si bil že pri meni na obisku, tako da, če si ti, no, če pa ne, pa ne vidimo, Facebook user piše meni, tako da pozdrav hosta nazaj, hosta tukaj, meni krije hrbet, evo tada, da se nov vidiš videla, evo, malo se še vidi, drevesa. Tako da ja, vse smo v bistvu, se mi zdi, kako si, ne vem, kako si ti preživljala, ti si bila na Cipru, zdaj v tem času zanimivem, ko smo bili malo bolj kao zaklenjeni, jaz sem bila vsak dan. Ne, jaz še nikamor ne moram iz Cipra. A še kar ne? Ne, mi smo pa veliko strožje pravila.
ste jih imeli v Sloveniji, ampak smo jih nekako bolj mirno sprejeli. Mi smo imeli enkrat na dan en kilometer od doma, maksimalno za eno uro, če si dobil odobritev po SMS-u. Wow. Po SMS-u odobritev, ali kaj? Ja, si moral zaprositi prošnjo, si moral upisati tako, da si imel za kaj razlog, recimo jaz sem imela ponovat recreation, se pravi gibanje. V morje nismo smeli, na plažo nismo smeli, čeprav imam tukaj le na takole, gledam na morje. Tako da je bilo kar, smo imeli kar stroge, ampak mislim, da smo ga čisto izkoreninili virus, ne? Tako da zdaj v bistvu baje ni okuženih, ni bolanih. Je pa problem zdaj, ko bodo pa odprli, ko bodo se pa avionski leti začeli, ampak zdaj jih še ni in en mesec jih še ne bo in en mesec še ne mora nikamer. Aha, to pomeni, da se je sezona še en mesec ne začela, zdaj bi se turistična sezona ne začela, ne? Ja, neki bodo hotele odpirali, samo turistov ne bo. Zanimivo. Ja, meni je bilo v bistvu nič hudega, ker jaz sem pač navajena, tukaj le že 9 let živim tako. Tako da jaz sem že takoj ta prvi teden karantene rekla, da v bistvu živim že 9 let v samo karanteni, ker kadar sem na Cipru, kadar sem doma, je ponavadi tako, da v bistvu sem v enem takem svojem vakuum bablu, rečem, v Feng Shui imamo toliko super, tukaj v dolini notar, morje ves čas puca vse energije, a veš, tako, meni je to res tak, ko bi rekel, kaj tak energetski raj, energijski raj. Se to sem jaz začela opažati, ko sem se pač malo pogovarjala s temi ljudmi, se mi zdi, da enim določenim se razen, pač pri nas so bile te maske obvezne v trgovini, pa pač nismo smeli iz občine, enim takim podobnim meni se nič ni spremenilo v življenju, ne, kaj dost, ne, eni so kar primorani, to je bilo zanimivo opazovati, biti en z drugim, pa sam sabo, ne, pa ti odnosi, mislim, da so se število vloženih ločitev povečale vse posod po svetu, ne samo v Sloveniji. Pa zanimivo je bilo opazovati ljudi, kako se tudi prebujajo v tem in kako je to pomembno, da ta stik sam sabo, ne, da so začeli, ne vem, jaz sem opazovala, pa všeč mi je bilo, da tudi vse po naših ribih so se ljudje kar družili pa povezovali, da so kar ostali v tem stiku, ker se mi zdi pač osebno, da, da to, če nam pa vzamajo, pa da pa prenehamo biti ljudje, ne, tako da smo rekli, kako naslov najnega je, kako človek, vseeno človeku ostati človek in zdaj, ne vem, pač moj način razmišljanja ni, da se imamo pred čemkoli na tem planetu skriti, ne, tako se sami pred sabo ne moramo skriti, tako se pred nobenim virusem ne moramo, ker je še 500 drugih milijonov, ki nas lahko stran spravimo in da edini način je, da poskrbimo, tako ti delaš na svoj način, ne, skozi prehrano, skozi način življenja, gibanje, biti ob morju, to je meni tudi nekaj, recimo jaz sem rekla, da če bi bila, meni se zdi ob vodi doma, da ne vem, če bi lahko bila kdaj slabe volje, če bi skozi slišala eno reko ali pa en ta zvok morja, ampak to, da ker res sproti, ne, jaz imam pač te inštrumente, ko ponazarjajo deš, pa si samo to malo daš, pa več ne moreš biti isto, ko si bil prej, ne, tako da se da poskrbeti in zdaj ljudje so bili nagovorjeni, da se bi se malo bolj slabo srečali, eni so to uspešno, eni pa tudi manj uspešno prenesli, ne, tako da zanimive stvari, ja. Pač včasih rabiš pomoč tudi, ne, ko se srečaš sam s sabo, nekdo rabi pomoč in te pomoči pa ljudje niso imeli v teh trenutkih, tako da v bistvu nekateri so zelo trpeli. Jaz sem recimo na svoj način pač ljudem dala glasbo, ne, vsaki dan sem se javljala, cel mesec, jutra, 10 minut in res so bili zanimivi odzivi, da so to besedne ljudje ali pa sem bila na telefonu z njimi, ne, kot tako, ko sem se pač jaz zaključila in to mi je bilo tudi zanimivo opazovati, da v bistvu ni tako, da ne bi, da, ko smo bili doma, pa kao nismo bili, vsi smo se aktivirali, ne, sem videla moje prijatelje glasbenike, vsaki dan so bili online in vsak je nekdaj, vse na Facebooku, ne, koliko pač sem bila aktivna, pač bolj širši javnosti, je bi se smo lahko najdli, ne, če smo iskali neke take, tako smo videli, koliko pomeni ta glasba, pa koliko pomeni čas človeški stik, ne, v teh ta časih. Mm-hmm. Ne vem. Ti si tudi bila, ne, v tej skupini, mislim, da tudi kar podpora skozi si se javljala, ne, v živo, pa to še včeraj nazadnje sem gledala tvoj video. Mm-hmm. Tako da. Ja, v bistvu šele aprila, veš, ker jaz sem, pri meni je bilo to tako, da sem videti se ta projekt medil v glavi več kot eno leto, samo nekak pravega časa, pa resursov, veš, časovnih več, kak je druzga. Potem so pa pri nas na fondaciji v pisarnah office manager, ki ostale brez dela, ki smo imeli, ki smo vedeli delo doma, ne.
so imeli sem še kakšne dela. Vse pa strokovnjakinje, vse zdravo jejo, zdravo živijo in tako naprej. In tudi znanje izoblikovanja, izpostavljanje web strani in to. In ko se je pojavilo vprašanje, ups, kaj bomo pa naredili z office managerkami, pa je tako, aj, lahko jaz dobim. Tako da sem dobila skupino punc, na koncu se je bilo 7 punc, ki smo v enem mesecu naredili v bistvu cel projekt, ki sem ga zastavila. Wow. Tudi bi se vsaki stvari se tako najti, ne, ko se ne naučimo in uporabimo v najviše dobro. Ne. Ja, pogledati moraš na okrog, narediti takrat v tistem trenutku najbolj, kar se da. Se je bilo ogromno takih ljudi, a ne? Se sem gledala tudi recimo, ne vem, eni jogo učitli so jamrali, rečem po gorensko. Kako pa rečete po štajersko jamrali? Jamrali, ne vem. So se to beseda, očitno mi ni tako fejs blizu več, hvala Bogu, ne znam, če si pa mogoče malo bolj povedano. Koliko je to grozno, da ne more več delati, imeti joge, poučevati joge. Potem bil pa en joga učitelj, ki je takoj naslednji dan začel z jogo po internetu, z jogo na daljavo in tako naprej. In v bistvu, ko sem brala njegove poste, je rekel, da je edini problem to, da prej je bil kot učitelj hodil krog po joga studiju in popravljal, veš, učence, ki niso rok prodala, pa tako ne. Yeah. Skozi delati jogo cel dan. To je bila edina razlika, ker je v bistvu zelo dober, ne? Da lahko delal jogo. Tako da v bistvu, če pogledaš svetle strani, z tiste strani, kaj se da narediti, kaj so trenutne potrebe časa in prostora, resnične potrebe časa in prostora, se vedno da tudi v tistem, kar uživaš, najdeti nekaj. Ne? Ja, pa v bistvu se mi zdi, da je fajn, da delamo to, kaj uživamo, ne? Da zdaj prihaja čas. Ne vem, tako nekaj, ne? Čeprav resnični, ne? Pomeni, da res ni nič, da nič ni res, ne? Če smo resnični oziroma če smo iskreni. Oziroma, tako zaznavam zdaj neki čas, tako maske, hvala Bogu, padajo, pri nas so tudi te maske zdaj neobvezne, priporočljive. In da v bistvu smo vedno bolj nekako transparentni postali, vedno bolj se čutimo in vedno teže je skrit, ne, stvari. In se naučiti govoriti o nekih svojih občutkih ali pa o počutju. Jaz sem pač, ne vem, nekako po naravi bolj sproščena, pa odprta, pa nekako iskrena. Vidim pa, da zdaj prihaja čas, da enostavno več se ne bo dano drugega nič delati, kot to, kar te srčno veseli, pa v kaj srčno verjameš, ker vse, ker te bojo že ljudje tudi postavili se vedno bolj tako jaz, kako pažem, zaznavni, ne, na stvari. In da je to neka prihodnost, ki je meni veseli, jaz sem se še celo hecala, da se zdaj cel svet ostavili, da nas končno lahko ljudje slišijo. Nekaj počasih smo se mogoče malo zgubili nad vsemi tem hitenjem, pa to množico ljudi. Tako da ja, ne vem, kaj bi še povedala, mogoče kaj pa si ti recimo doživela, ajde da vidimo tvoje izkušnje, recimo v Rogaški, zdaj si me spomnila, viš, jaz imam z spominom, imam res izzive, ne, tudi se mi di, da mi sproti se delita te se stvari, tako smo se imeli, koliko za leta že, ko mi praša, kdo moram računati. V Rogaški pa še z Danajo smo zdaj na vezi tudi, da, vprašanje imamo, evo pa mogoče to, kako speti ohraniti energijo kljub zahtevni službi, je vprašanje Facebook usera, ki se tudi ni prifočka gori. Zdaj ta prva stvar, kaj bom rekla, je tako, če nam je služba užitek, je to potem strast, passion, če nam je pa breme, pa stres. Ampak še vedno, tudi kadar nam je v veselje, to se pravi, da delamo stvari, ki jih imamo, pridejo trenutki, ko veliko zadelate, ne? In zdaj, če je to strast, potem v glavi ni problema, potem je problem samo fizično telo. In se spet vrnemo na začetek, tam, kjer sem ide začele. Če je telo fit v vseh pogledih, se pravi zdravo in imamo kondicijo, takrat ni problem delati tudi, ne vem, 15-16 ur na dan, če je treba. Sicer jaz tega ne priporočam, da bi to odpočel leta, jaz sem, pa sem mogla tudi davk za to plačati. Ampak sem pač taka, da ko se v neki vržem, potem kopljem toliko časa, da je luknja skopana. Ampak ja,
fizično telo, ne, pri fizičnem telesu je pa vse pomembno. Spet pridemo do vode, do čistega zraka, do čiste fizične kondicije, se pravi mišice, ki jih rabimo, da se predihamo, da enkrat na dan poženemo kri, se pravi kardio, nekaj, da naredimo za sebe. Potem pridemo do hrane, ki jaz rečem, da mora biti rastlinska, če hočeš biti zares kreativen in pretočen, bomo rekli temu. Zato, ker rastlinska in v bistvu ekološko pridelana. In to zares ekološko pridelana, ne samo tisto, da piše, da je ekološko pridelana. Ne. Ena zanimiva informacija, ki smo mi zdaj tudi na teh projektih za pridelavo ekološke hrane, pa dobimo take informacije mali za kulisja. Na svetu, se pravi na celem svetu, se proda 2x toliko ekološko pridelane hrane, se pravi certificirane hrane s certifikatom, kot je v bistvu jo možno vzgojiti na ekološko certificirani zemlji. Zanimivo, ne? A razumeš, kaj sem zdaj povedala? Da pol ekološke hrane sploh ni zares ekološke. Ne? Ja. To je grozljivo, kaj to slišim. Čeprav jaz bi si želela živeti na svetu, kjer bi ne bi rabili certifikatov, ampak bi imeli še samo hrano, ne? Ker bi se najemo certifikatov, ampak jemo hrano in da bi bilo Butan, mislim, da je ena država Butan, kjer ima 100% ekološko hrano. Sicer bi se tja preselila, mogoče, ampak je preveč mrzlo po zimi in preveč ima teh gor. No, če nadaljujemo, ne, tako da hrana je zelo, zelo, zelo pomembna. In tudi kakšno hrano jemo, tudi ne pomeni, če jemo zdaj rastlinsko hrano, da rastlinske hrane ni junk, tudi rastlinska hrana junk obstaja, junk hrana je tista, ki jaz jo vam tretiram tudi pod nezdravo hrano. To se pravi, to je zelo pomembno. Potem pa en pomemben aspekt, ki ga imamo še, pa ta del, ki si ga bi mogli vzeti vsak dan za sebe. Zdaj pa, če to poimenujem, jaz z eno besedo zdaj rečem meditacija. Ker ne pomeni nujno, da moraš sedeti in v tišini meditirati in dihati, ampak je lahko to zvočna kopel, je lahko to kopel ob lepi glasbi v banji vode, je lahko to zen tek, ampak ena stvar, ki si v bistvu, jaz si to zjutraj vedno naredim, ker potem sigurno imam, ne, zjutraj prvo, je 1 uro za me in za nikogar drugega. Zdaj, če imamo Milena še tukaj dihanje je tudi neka vrsta meditacije oziroma povezave s sabo. Tisto, kjer v bistvu z glave spustimo vse in smo sami s sabo. In delamo tisto, kar nam je lepo, kar nam je užito. Ali pa vrt, ali pa slikanje. Ali pa vrt, ali pa da smo otroci, recimo, če imamo otroke, nekdo si težko poleg naporne zahtevne službe, zdaj bo prvo šel še 1 uro časa zase, potem ima pa še otroke in družino. Tudi otroci se imamo lahko lepo, če nam ni v breme, da nam je res uvesel, ampak tisto, da nekaj naredimo za svojo dušo. Jaz mislim, da je to zelo pomembno, ker to da tok energije, da potem brez problema lahko delaš, če je fizično telo tudi fit. Jaz si to tak na tak način razlagam, ne vem, mi, ko smo včasih hodili še skupino, jaz recimo nazdravljam tukaj z izvirsko vodo iz Studenic, odkar sem prišla, sicer mi en kolumbic me je pel na izvir Studenica, ne, to je bilo ful zabavno, drugače sem hodila tam pri Rušak ali pa na Gaj. In je, odkar sem to vodo, tako se mi zdi, da jaz pravzaprav zaznava, da meni bi lahko dal različne solate ali pa različne neke te reči, ker pač ne sem na je blizu rastlinska hrana pa voda in mi je prav energijo vode pre to in da, če smo mi voda, pa če smo dokazali že znanstveno, da ima voda spomin, to pomeni, ne, da je tak, če še odgovorim to vprašanje, da postavimo to, ne, s kom se družimo, kako hrano jemo, kako glasbo poslušamo, če smo dosti v naravi, se mi zdi, da ljudje, tudi če meditirajo, pa telovadijo, pa vse, pa niso v naravi, ne, da so veliko v mestu, v betonu, da nam utrdi srce. Ne, da... to bi mogli tako delati vse v naravi. Vse ja. Ti zato, če se le, da bi mogli delati v naravi. Ne. Ni isto. Mislim, že samo sedeti pod drevesom ali pa eno drevo objeti, se mi zdi, ti da, ne vem, toliko stvari ali pa iti na sprehod kamorkoli, ne, je tako... V bistvu, ta mesta, ne, zanimivo mi je bil en poskus, recimo z mišmi, ne, miši so dali na en kup,
pa so v bistvu jim dali optimalne pogoje. Imeli so ful zajet, zagibati, vse so imeli, ampak ko jih je bilo na enem prostoru preveč, so začele biti agresivne pred sabo. Ne? In to je en zanimiv pojav, ko se mogoče v teh velikih mestih lahko dogaja, da so ljudje agresivni že brez nekega vzroka, ker je toliko nekih motilcev vsega tega sevan in tega... Pa še energetsko smo povezani. Ne? Vse ti... Mene je to zanimivo bilo, in kaj si mi rekla, aha, ko te manifestacije, pa zakaj mogoče vsakemu narata, si rekla, da mi je podobno vibriramo. Ne? Pa sem rekla, ok, mogoče pa nekaj še jaz nimam čist isto, ne? Tako zrihtano, ker ja še nisem čist tam kot ti, čeprav vem, da sem mogoče lahko za to sposobna, pa tako da mogoče niti pa ni vsakemu namenjeno, da živi na isti način. Ne? Jaz mislim, da je važno, da najde vsak tisto svojo srečo, pa to notranje mir, pa neko tako izpolnjenost v sebi, karkoli že to je. Ne? Ker jaz sem spoznavala ljudi od do ranga in se mi zdi, da zdrava kmečka pamet pa tista notranja sreča, da si zadovoljen s tem, kjer si, kaj si in kaj imaš, da je to največ vredno. Ja, ljudje ne znamo tega čist dobro ceniti. Mogoče tudi zaradi tega, veš, ker ne sprobaš, kako je, ko imaš več. Jaz sem imela to možnost enkrat, takrat še, ker nismo imeli nič, en mali avtek, pa jogije na tleh, pa omare so bile naše škatle, ne? Ker sva dobila neko potovanje luksuzno zadarilo od IBM-a. Sto parov iz celega sveta smo bili. In to je bilo tisto vse, tisto top, kar si lahko predstavljaš, od biznis klasov, do daril, do hotelov, do vsega, safari, vsega. In nama je bilo po dveh dneh tist bedno. Veš, ker je bilo tisto 3 ure safarija, pa 6 ur večerje. Zakaj ni bilo raz 6 ur safarija pozovanja že? Pa, večerja pa en kos, en sendvič, ne? A veš, ne se jemo, da preživimo, ne živimo zato, da jemo, ne? In, a veš, ko vidiš to, da ko imaš, sej, pogledaj, kaj pa tebi manjka, pogledaj, kako lepo stanovanje imaš, ob gozdu živiš, piješ lahko izvirsko vodo, mleko imaš, ja. Vse momente, ki si želiš, jih kupaš in tako naprej. A veš, ljudje, v bistvu, kar imeli bi več, moraš vedeti, kaj si želiš, kaj ti, sploh ne denar, jaz nikoli nisem razmišljala o denarju, ampak kaj je tisto, kar želim imeti v svojem življenju. Ne? Veš, ko sem zelila na Cipr, pa je bilo treba kupiti hišo, ne? Oziroma najprej smo jo hoteli najeti, pa ni šlo in smo iskali in potem smo mogli imeti 3 spalnice, zato da bomo imeli pa, če ko pride starejši sin na obisk, da bomo imeli svojo sobo in tako naprej. In potem smo naredili eno lušno hiško, ki je imela samo 2 spalnice. Kaj zdaj? Ampak najlepši razgled možno. V bistvu je bil bunker. Pa takrat smo imeli že precej denarja, bi si lahko kupili kakršno kol hišo bi želeli. Ampak ta počitniški bungalovček je imel najlepši razgled. In potem smo se odločili za ta mali počitniški bungalovček in v tem bungalovčku cel outfit 7 ustvarila. Razumeš, ne? Tako da v bistvu... Ja, vse v bistvu, recimo, viseči mreži med 2 drevesi, ne? Pa imeti razgled na hotel z neskončno zvezdicami, ne? To je v bistvu zdaj že luksus, ker je vse posled že tako onesnaženo nebo z tem z svetlobnimi efekti, da v bistvu to že marsikje ne može niti več doživeti, ne? Jaz tudi znam ceniti te stvari, ki so mi... V bistvu je meni tak in tak svoboda biti nekje v viseči mreži ob morju v eni taki dobri družbi, pa da imaš res en ogen zune za kuriš, to je meni največja svoboda. Ne? Edino pač, kako si jaz razlagam bogatstvom, mogoče pa, da če pa te prime, ne, it, ne vem, za kaki teden, na kaki taki dopust, ne, pa da si pa tudi to lahko privočiš v končni fazi. Ne? Načeloma, mole, stali pa tudi nekaj. Ja, ti lahko privočiš, kar si želiš, a veš, to je super, ne? Sem se treba zavedati tudi, a ne tega potle, tega se velikrat ljudje ne zavedajo, da moraš za veliko denarja moraš tudi veliko delati. To ne breme je, ki ga mogoče ne zna vsak nositi, ne? Veliko denarja je tudi več veliko breme, ne? No, tem se sploh ne bi pogovarjala, to je že čisto. Ja. Ampak o tej zadevi, a ne, da v bistvu, veš, tega si nobene predstavlja, že sem če z energijskega stališča gledaš, da ne bova govorila o fizičnem delu za računalnikom ali pa premetavanju peska. Ti moraš to energijo, tog denarja spustiti čez svoje telo.
Ker denar je vedno v bistvu sam zamenjava z energijo. Mestna valuta. Že to je v bistvu, moraš imeti, a veš kakšen telo. Veš, koliko so mi dva v bistvu še več fizično telovadlo, takrat, ko smo imeli podjetje še, kot zdaj, ko si v bistvu lahko prvošem več joge, pa več take nežne, veš, ženske, to, ko si prej rekla, da mi neke ženske. Ja, to. Takrat sem bila warrior, razumeš, takrat je bilo treba iti, takrat je bila ob sedmih Kitajska s problemi, ob osmih so že Slovenije začeli klicati, ob devetih z Londona, ob treh popoldne so se že v Ameriki zbudili. To si samo reševal probleme, odgovarjal na vprašanja in tako naprej. Veš, zdaj vse je drugač, ker so drugačni projekti, drugačen attitude, niti zgarezila britve, jutri me ne bo več. Jutri, če talking tom ne bo več tukaj, le na telestvici, tuf, ni več prihodkov. 200 ljudi, ki imajo družine, ki jih moraš dati hrano. Veš, drugačen ta attitude, se pravi, odnos do tega je. In tega ljudje velikrat ne razumejo. Ljudje mislijo v bistvu, obilje, manifestiram obilje in potem pride, ne, potem je pa treba delati to, kar manifestiraš. In je tu treba zelo paziti. Jaz imamo možo velikrat reči, da ima Amerike, kaj manifestiraš, ker jaz imam res dosti že tega. Jaz vem, da tako dobro znam manifestirati, meni bo z neba dol padla mi bo ona taka škatla denarja, ne. In bolj berem naslednji dan, ko se to pogovarjamo s prijatelji v Bognu, berem, da v Radavlici je padlo dol, sicer ni bilo lep, njih lepo odgodek z ultralahnim letalom, en multimiljardar z 1.600.000 evri, ne. Pa se kaj dobro, vse v vesolju 200 km, ne, celo vesolje ni taka vrha, ne, napaka, ne, koliko se začuna, vse kaj, jaz vsemu privoščim vse to, ampak ja, boj pa če bil en tako mogoče, črni humor, ne, ampak res, mislim, res je fajn, da sploh kaki taki močni čarobniki ali pa čarovniki, je fajn, da pazimo, kaj si želimo, ker se nam res manifestacije se zgodijo lahko res na hitro in če nismo premišljeni ali pa če res ne soniramo s tem, kaj si želimo, včasih potem nismo niti zadovoljni, ko se nam to resniči, ne? Sigurno. Evo, Milan se je zdaj pojavil, Milan je z nama iz Hoste in ima za najo vprašanje, je zelo lepo vprašanje na naslovno temo, kaj je za najo človečnost in kdaj človek postane človek? Boš ti najprej odgovorila? Pa še pol jaz. Okay. A prvo je bilo čuječnost? Kaj je za vajo človečnost in kdaj človek postane človek? Ker smo imeli naslov teme, so rekli, da bomo imeli o tem, ne, o človeku in da naj človek postane človeku človek. Ja, jaz mislim, da človek postane človek, ko se rodi. Jaz mislim, da vsak človek, ko se rodi, je že človek in ima v bistvu vse človeške stvari položeno zibko. In tudi možnost izbire. V tem se ljudje razlikujemo, oziroma v tem razlikujemo od ostalih biti, bomo rekel, o ostalih dimenzijah. Imamo možnost izbire in v vsakem trenutku se odločamo med svetlobo in temo. In v bistvu je vse človeško, kar počnemo. Dobre in slabe stvari. Svetloba in tema, vse je človeško. In zadnjič sem prebrala v eni knjigi, da v bistvu ljudje se zelo bojimo teme. Ampak v bistvu tema je tudi v nas. V nas je svetloba in tema in vedno bo. In te teme se ne smemo biti s to, kar je, ampak je treba pogledati v njo. In bolj, ko v to temo gremo noter svojo svetlobo, bolj presvetljujemo to temo. Tako da v bistvu, to je bilo zdaj malo filozofsko, reality pa drugačen, recimo mene zelo bolijo včasih otroci, ki trpijo, predvsem otroci, ki trpijo. Zelo sem žalostna, ko gledam vojne. Vojne včasih so bile take, da so šli ljudje na bojišče, pa so se tolkali, ne, pa so se tepali. Pa bom še tukaj eno zgodbico povedala čez pol minute. Danes je pa to še bolj grozen, ker v bistvu generali sedijo, danes že celo vojaki sedijo v nekih pisarnah, pa z droni v bistvu nekje čez pol sveta pobijajo ljudi, nedolžne ljudi, nedolžne otroke. In te zadeve pa mene vsem taknejo, tudi če poznam vso to teorijo o svetlobi in temi.
In vem, da tako mora biti. In vem, da si nekatere duše izberejo tako življenje. Mi je vsem hodo, kadar gre za otroke. Zdaj pa se vrnem na tisto zgodbico iz vojne. Ne? Takrat, ko so bili še na bojiščih, možo pradet je bil na soški fronti se boril. Oni tam so bili pa res tako vojaki. Ne? Eni pred drugim so šli in tako naprej. In je rekel, da ga je najbolj prizadel to, ker so sta na eni strani ena vojska, na drugi strani druga vojska. Prišli so župniki, se pravi duhovniki iste religije, se pravi rimokatoliške, in so na obeh straneh blagoslavljali ljudi v imenu Boga, da grejo boj, da se grejo pobijati. Rekel, se pravi, nazaj to soška fronta, vemo, kdaj je bilo, ne? Rekel, takrat sem se jaz vprašal, kaj za res je Bog in kaj za res je cerkev. Viš, to mi je zdaj prišla ta zgodbica, tako čest, mogoče ni bila čest umestna. Milana se odgovorile, ali se ne sem jaz odgovorila, ker zdaj še gaje na vrsti. Ja, zanimivo mi je to, da si zdaj šla vojno omenjati, ker recimo tudi moja oba detka po obeh straneh sta, en je preživel Mauthausen, drugi pa Dachau, ne? Ta svašta se skriva to v naših genih, ne? Tudi ni čudo, včasih grem v hosto pa kričim, ne, tam na glas. In meni se zdi, da te vse energije, ko si zdaj omenjala, da se na to na tebe vežem, pa grem še odgovarjati jaz, je to, da se mi zdi, kot da se zdaj komaj prva svetovna vojna bo komaj zaključila. Ne? In mogoče to, ko si rekla, ko so se včasih tako borili, manj, ko je bolj, ko je bilo tega zrenja iz oči v oči, ne? Manj so se res lahko med sabo res pobili, ne? Ker so vseeno bili ljudje, ne? Zdaj je lažje to, ko so naučeni na vsak šum, ne? Ubit, ne? Zdaj so sprogramirani. Takrat, ko pa je šlo mož na moža, pa ni bilo tako nekih realnih smrti iz vojne, ne? Mislim, je bilo vseeno in zelo lepo in tale soške frotke zgodbe je zapovedno, ja. In se mi zdi, kot da se zdaj ta energija, ne vem, iz ljudi sekajo, ti holokausti, židije, nemci, fašisti, se viš, kaj se dogaja in jaz isto gledam na svetlobo, na temo, približno tak, ker mi je isto dragocen ta Janša, ki ne glede na to, koliko je, ga kričal princ teme, ne, če se je že to omenila, mi je dragocen zato, ker zbuja slovensko narod in smo tudi pokazali, da smo v bistvu vedno bili, čeprav smo te zgodbe o hlapcu Jerneju, pa o njegovi pravici, pa o te trpeči Cankarjevi mami, tudi šli fejs čez, ne? Ampak, ko pa so nas fejs pritisnili, so bili ti kmečki opori, ne? Pa le vkup, Boga gmajna, smo pa znali vseeno stopiti, pa se boriti za svoje neke pravice, pa to. In imamo podobno neko gledanje tudi tu na te duše, pa na to in jaz tudi, če že kdaj padam na izpitu, se to vedno otroci pa žvali, ne? Ker se mi pač zdijo, da včasih, ne, da se pač ne morajo imeti glasu, ne, zato človek, kdaj biti človek je pa za mene to glih, zakaj se mi zdi, da zdaj moderna družba bori, da ostanemo čuteča bitja, ne, da čutimo. To je meni ena taka človeška, čeprav jih tudi pri živalih, to vseeno opažam to, da imajo nekako neko čutečo, ampak to čutiti ljudi, biti tu en za drugega, si stati ob strani, si biti, ne, vem, jaz mislim, da smo tu prišli, jaz sem tudi na delavnicah šokirali ljudi, ne, ker so prišli s polno pričakovanje ali pa kaj pa sem, če si prišla, pa sem, kako pa ste vi prišli sem dat, ne, in predvsem se mi zdi, da smo na ta planet prišli nekaj podariti planetu oziroma služiti, ne, planetu, pa drug drugemu in ostati čuteč, pretočen, tako si ti rekla, in pa zaznavati, pa predvsem nehati soditi. Ne. Te sodbe se mi zdi trdeti, ne vem, ostati v stiku, mislim, ker pač nam hočejo rezati to, ostati v stiku z naravo, s predniki, biti hvaležen za vse, ne, kaj smo dobili, da smo sploh tukaj, tega pač se jaz učim vsaki dan znova. Ne. Se recimo včasih, ko se pač jem krompir, moj dedek krompira ni hotel to jest, ker ga je mogel jesti sorovega, ko je bežal tam in evo je zakaj lega dedek, to ti krompir, pa zato je mogoče imam jaz zato ravno tak rada krompir, ne vem, smet, ker ga zanimive so te zgodbe in se mi zdi ostati, ja, človek čutiti in pač biti tu en za drugega, to se mi zdi ena taka lasnost. Mm-hmm. Povezan z naravo, pa biti hvaležen, jaz bi si želela, jaz sem vedno take flashe doživljala, recimo, ko sem šla v reko, ne,
Enkrat sem se šla kopat do Dravo, tukaj pa, dosti krat imam te fleše, ker sem se tako spomnila časa, ko so še bile vse reke piti, oziroma to so ne taki trenutki, ko sem v kakej reki, pa da se še da reko ali pa potoček piti, ne. In potem tam kempiraš in potem si lahko, recimo zjutraj veš, kar v reko si omiješ zobe, pa si z isto vodo bolj zajameš, pa si skuhaš kavo, pa še makarone, ne, za kosilo ali pa kaj tajega, to so meni taki momenti. In biti človek je meni pravzaprav izziv, ne, ker se tudi počuti malo vesolca, ne, in pač biti človek je meni tudi učiti se živeti v tem omejenem telesu, ne, ker pač naš spirit pač je nekak tak malo neomejen in ker tak bolj svoboden, ne. Ja. Ne vem, če je to bil odgovor. Je bil odgovor, Milan, povej. So se kot v šoli, vidiš, mama. Ja, če kakšno vprašanje, pa tudi, če sva odgovorile v redu, to imole... Koliko? Ja. Kar se tiče službe, če sva odgovorile v redu. Ja, fajn je, če zdaj imamo res, jaz sem rekla, da čeprav ja, to smo se tudi pogovarjali, da bi z nenavadnimi stvarmi o ljudmi, ali pa biti o navadnih rečeh, ne, pa smo tako gotovili, da smo vsi malo nenavadni, ne, in kaj pač sploh je to normalno, normal en je, ne. 7.5 sva dobile. Zato upam, da Milan od 1 do 5 ocenjuješ, ne od 1 do 10, ker da smo v osnovni šoli, smo še na faksu. Viš, to je tudi ena smet stvari, ko pravijo, da ljudem dogaja, to ti moj smeh, ne, da se ga treba posneti, pa ga včasih med meditacije dati, da ima zanimive učinke na ljudi. Teda, evo, Milan, na zdravje. Še kako vprašanje, vse nekaj nas je, danes tudi v tem večernem terminu, imamo res zanimivo sogovornico, ko je polna znanja. Najmilje so se tudi pogovarjali, kaj najo še druži, ker se nekaj to bi pa bilo preveliko na ključje, da bi login, ne, bil originalni priimek za eno, ki je delala magister iz računalničara in se nekaj, kaj to je res. Ne. In smo potovili, da sem si v bistvu obe tudi spremenile vibro na nek način, ne, soniranje. A Maja, čao, Maja Merolje, ne, to je taka zanimiva dušica. Mogoče še ti priješ, da je Majica povabljena v... da sem si tudi to, da sem si spremenila nekako, jaz to šla pač raziskovati, recimo iz tega vidika, ker prej sem bila ni ves, ne, in mi je bilo ful fransko ime, ker sem bila ful redka in posebna, ne, nisi ves, pa to sem bila v bistvu snežinka pa sneguljčica, ne, ampak veš to zgodbo o sneguljčici pa o tem srcu, ne, ko ga bi naj, ampak mene je začelo motiti, ni ves, nisi ves, nisi ves, ne, in sem pol tak sicer šla do staršev, pa se nekaj, gledajte, lahko vi mene tako kličete, spoštujem se ono, pa to spoštujem korenine, ampak raziskujem pa vibracije, ne, pa vpliv vibracij na človeka, se nekaj, jaz sem tak nekak ime, to drugo je priletelo, pa sem si ga potem pol leta pela, mantrala, in sem si ga poklonila za en rojsten dan, mislim, da je že 10 let zdaj, tudi uradno. Teda ti pa tudi, manj da si rekla, da je že dolgo. Že več kot 23 let. 23 let sem si pa sija dodala pa lani, ne? Ampak aha, sem pa tudi mantrala, ne bom rekla, nisem ga glih mantrala, pa si jo nosila tudi enih 5 let zraven še, ali ja, ali ne, kdaj, kako, zato ker se veš, kako je primenjavi imena, potem ne smeš imeti nobenih avionskih kart, če ime vmes spremeniš, pa tako naprej. Tudi časovno moraš to umestiti noter. Tako da sem v bistvu si pa lani polet dodala še sija. Aha, to je tudi bolj normalno, uradno. Uh-huh. Uh-huh. In kaj te je pisal, iz sija, to je iz česa izhaja. Jaz lahko razložim, recimo Gaja sem dobila zanimivo, sicer od numerologinje, ampak vsi, ko se karkoli klas, pa mi to ni najbolj bilo všeč, pa sem šla, pa mi je ta G tak mehik, pa J je dol povezan, pa K malo bolj trd, pa L gor povezan, teda sem bil v angleščini Gaia Flower, kao klas je, mene je taka zlata, lepa cvetlica iz žita, ne. Teda sem nekako lepo pozemljevat, ne, če so oni pokrisljenjevali se, se jaz učim pozemljevat, ne, tukaj na tem planetu, to se non-stop učim vsaki dan. Pa klas, ne, pa mi je bilo kar všeč, ne, tak je pa, da je gor pa dol Axis Mundi nekak in sem pol nekak vzela, ne, po pol leta. No, vidiš, ti si bolj na zemlji, kaj jaz, da viš, ko to gledaš gor, pa vidiš, jaz dobim neko idejo,
pa grem malo preračunati numerološko, pa mi je všeč, pa rečem v redu, pa se ne ukvarjam s tem. Pa pa v časopisih berem, zakaj zdaj sija, pa da je to pomenilo v nekem norveškem jeziku Viktori, ali še, mislim, da v norveškem, da je to bilo norveško ime, pa da je to neka celebrity pevka ameriška, da sem si zato dala to ime. Jaz to pa v časopisih preberem razlago. Aha, se kul, cool, ne? Se kul, cool, da imamo časopise, pa ljudi, pa sosede, pa vse lepo smo. Kaj več vejo, kaj jaz, da veš. In pa rečem, poglej, oni to vejo, jaz ne vem, oni to vejo, ne. Ja, to je zanimivo, ja. Bolj, ko si izpostavljen medijsko, več lahko se o sebi naučiš, ne. Zdaj, ja. Kaj pa login, v kaj si se pa logirala za login, ne? Kaj je bil pa to, recimo mogoče? To je bilo, ko smo print pač izbirali, je bilo tako, da sva imela programček za računanje in potem je rekel samo, joj, to je bilo tudi malo iz heca, ne, ni bila to neka, veš, tako iz heca bomo zamenjali print, mislim, tako iz heca, pa numerološko, ne, in je bilo A pa I isto, Logan pa login, ker Logan je bil en od predlogov, ki sva jih imela, sva je potem rekel, le, jaz se grem to sam, če se pišemo login. Sem jaz rekel, jaz pišem. Meni je v redu. Veš, tako, ja. tako da v bistvu vedno mora biti malo heca. Jaz recimo verjamem v numerologijo, ker to je zelo stara veda, tisoče let stara veda, izhaja iz Platonovih časov in verjamem, da ni kar nekaj, ker ne vem, kaj bi bilo od njega, pa da bi bilo kar nekaj. Ni pa tisto, da bi rekla, zdaj pa to numerološka neka sprememba, zdaj se bo pa cela zemlja obrnila na glavo zaradi tega, ker jaz nekaj spremenim. Ampak če lahko upoštevaš in če lahko vplivaš na to, tako kot recimo, ne vem, hišne številke, avtomobilske številke in tako naprej, ali pa imena numerološka podjetij, Login 5 Aphrodite, tudi numerološko, razumeš, Aphrodite, tudi numerološko in tako naprej. Zakaj ne bi, če lahko uporabljaš ta znanje? Ne? Ni pa tisto, da bi bila pa zdaj tečena na to, zdaj moram pa samo še to narediti, potem bo pa vse drugače. Ja, jaz tu v bistvu gledam tudi na vse te tako, sicer so mi hvali, bolj najboljše poznam ta bazi profiling, ta kitajsko, astrologija ali kakor pa metafizika, konvencija mi je bila ta kitajska, japonska bliže kot ta indijska, pa džotiš, pa tudi nekaj te tradicionalne, ki smo pač šli raziskovati na se veš teh 20-ih letih raziskovanja sebe, predvsem pa spoznavanja sebe, si šel marsikaj se podučiti o sebi, ne, in je, jaz gledam to na to tako se reka, zakaj ne bi uporabljali, pa če ti se že sam boljše počuti zaradi nečesa pa uporabiš, načeloma pa je na koncu, ne, ko pa bomo mojstri, ne, ko bomo diplomirali iz življenja, pa se mi zdi, da je tak in tak v bistvu vse eno. Ne. Ker je vse eno, je v bistvu vse eno tudi, ne, kak nam je ime, kje stanujemo, da v bistvu je na koncu to vse eno. Drugače pa jaz to gledam tako, da iz življenja ne jemljem preč resno in se tudi rada igram, pa v bistvu sem rada bolj navihane sorte, pa raziskovalne, pa v bistvu raziskujem tudi ekstreme dosti krat, ne, sej. Ne vem, se mi zdi, če hočeš ljudje nekam voziti skozi stvari, je fajn, da ne vem, jaz sem človek, ko pač moram vse samo probati naprej, pa še kakje stvari, ko je treba, pa tudi kakje take, ko ni treba. In, teda, ja, v bistvu sem skozi se včasih zavrkam, da sem skoraj vse doživela, želenje sem še v zaporu, nisem bila, ne, pa tudi to mogoče zdaj grem k malo, pa, ampak verjetno na ono stran drugo, ne. Mal zaigrala, ne. To bi bilo pa super. Ja. To bi bilo super, po mojem. Bila sem v komuni že, na psihiatriji sem bila, ne. To mi je bilo tako najbolj zabavno, ko sem na psihiatrijo šla. Pa sem mi sestre na psihiatriji, tudi moje čudne inštrumente, pa šamanske bobne, pa se to nosle gor. In pol jaz njim. Ja, vete, pa ne smete preveč gledati televizije, pa ne časopisa brati, pa ne dnevnika gledati. Oni so imeli to na dnevnem programu, pa sem mislila, Marija, ne. Tako, ok, se spoštujem tudi uradno, ne, medicino, ampak kako boš spoh zdaj v teh časih ostal pri sebi, pa zdrav, pa dobro volje, če boš vsaki dan to se poslušal, kaj te s tem te to programira in potem me niso več nikoli povabili tja igrati, ampak je bilo zelo dotakljivo.
imeli so se ljudje lepo, mislim, da smo se vsi razjokali, ne, na koncu od ganjenosti, tako da so mi zanimive se te, ja. Teda ja, mogoče pa spet pride za čas, ja. Sigurno, da. Bi mi bilo fajn. Tega se skozi več zavedajo, mislim, tako v splošnem. V medicini pa v teh javnih ustanovah je malo večji problem, ker so toliko rigidni, a ne? Pa kar rabijo toliko časa, da take zadeve upeljejo, kar je škoda, v bistvu predvsem za te ljudi, ki so tam, ker te ljudi pa rabijo pomoč. Pa je danes z nama ena lepa mamica, veš, ena zdravnice, s katero smo sodelovali, pa je bilo zanimivo, ko je bilo z njo kaj narobe, s to zdravnico, se kar k meni vsi prišli, pa je rekla tudi, da smo toto mamico na novo začarali, tako da Vera, lep pozdrav, hvala, da si z nami. Pa dajte kaj vprašati, gledajte, kako dragoceno gostjo imamo. Iza si je vzela čas, ko je ravno razlagala še malo, mogoče 5-10 minut, ali pa ne, če ne to nič vprašali, ne, ker mi je se lahko tudi privat pogovarjamo same. Ne. Dajte vprašati, kaj smo rekli, prehrana, manifestacija, kaj, ki so še ti... Semela, denumerno. Ja. Ja, potem kaj smo še, vem. Kezele, bil tudi takrat gost, takrat so bili ful zanimivi gosti, jaz se spomnim, meni bil, jaz sem tam že doživela razsvetljenje na gala Zlate ženski, jaz sem bila tam na onem odru pod takimi reflektori, da sem mislila, gledaj, to pa sigurno, ko greš na besa, nekaj tajega zgleda, ker spoh nič nisem videla. Publike pa niti skoro sklep, ne, tako so me razsvetlili. V bistvu res lep dogodek, jaz sem ful uživala, nekaj 1400 ljudi v kaj je že bilo, kaj je tam, kje sem bili gospodarsko, razstavišče, sem se počutila kot na poroki od kakega šejka. Evo, Katja ne pozdravila. Mislim, da Katja Bubnič, mislim, da imaš ti njen, to ti ne? O, seveda. Kaj je vaj največji luksus, evo, Maja Mrevle? Mam Revljena, to je taka čarobnica, se ukvarja z marsičem zanimivim, pa nas sprašuje, kaj je največji luksus. Jaz sem enega že povedala. Kaj si povedala? Ja, bit brez oblek v viseči mreži zraven morja in po noči gledati hotel z neskončnimi zvezdicami, to je pa pit. Pa prostori, kjer je v bistvu pitna voda že iz reke ali pa potočka. To so meni funkcije. Ne bom dala sam, ja čaki, Katja, imam še eno. Če že gremo zdaj, Katja odgovarja, da imam tukaj še eno na roki. Poglej, Katja. Lepa, ne? Ja, Katja je tudi ena tako res čutila. Katja smo imeli tudi že delavnico, ko je prišla z Peruja. Se tako lepo predstavlja ta Peru, pa to je ena posebna punca. Ja, poglej, to, ko si rekla o viseči mreži, jaz se to strinjam, sam jaz ne bi gledala na hotel z nobeno zvezdico, jaz bi gledala samo v morje. No, jaz mislim, ne bo, veš, z neskončno zvezdico. Ja, no, to pa je. Da to hotel z neskončno zvezdicami, ker jih ne moreš niti prešteti, tako jih je v tem smislu. To se pa strinjam. Zame osebno, kadar me vprašajo, kaj je moj največji luksus, jaz rečem, da je v bistvu zdrava hrana. Ja. Zgodil enkrat, to sem včeraj v mojem live-u povedala, tukaj na Cipru, zaradi nekih regulativ evropskih, da nismo mogli kupiti ekološke hrane. Pa mogoče tukaj imaš ti, pa kaj jaz tudi še vedno verjamem, da je možno imeti kvalitetno partnerski odnos, to se mi tudi za luksus teh časih. Ne, jaz pa ne bi rekla, da je to luksus, ker to pomeni tako, veš, vse bi bilo tudi v redu, če ne bi bilo tega. Ne, ne bi bilo. Meni se pa to zdi tako od temelj. Temelj, da se imaš sploh lahko v redu. So odnosi, a niso? Aha, Milan, te spet sprašujem. Prihaja COVID aplikacija 5G in možnost od uporabe oziroma zlorabe tehnologije za nadzor človeka, vdor v zasebnost, iza kam gre kapital velikih. Ja, tukaj bi pa jaz tako rekla, da jaz, glede na to, kar se je pojavljalo v medijih zadnje čase, ne vem, kaj tukaj temu treba čist verjeti. Kaj s COVID-om, z virusom, nimam svojega mnenja in mislim, da bomo to vedeli, čez eno leto, dve bomo vedeli resnico, vsaj upam tako. 5G. Jaz mislim, da ga ne rabimo.
zato ker zdaj imam, jaz imam 3G na svojem telefonu, pa čisto vse zadeve lahko delam, še Facebook Live. In zdaj, če ga rabimo, pa če te konglomerati mislijo, da ga rabimo za novo tehnologijo, v redu, ampak bi mogli počakati in razviti potrebne zaščite, da ne bi bilo tega sevanja, ker dejansko 5G sevanje sigurno je škodljivo, ker so vsa škodljiva sevanja, vsa sevanja škodljiva, ker niso naravna, ker so usiljena in bi mogli razviti tehnologije. Mogoče počakati še leto dve in v bistvu države bi mogli zahtevati zaščite za te tehnologije, ki so škodljive, če jih rabimo. A ne se v končni fazi, če pa sanjamo v self-drive avtomobilih, se pravi avtomobilih brez šoferja, bo pa najbrž ta komunikacijska tehnologija mogla biti bolj razvita. Potem pa, če gremo tole v dor v zasebnost, a ne, tukaj se mi pa zdi, da je bilo največ enih konspiracijo v zadnjih časih, v zadnjih dveh mesecih, v teh, kako bodo čipi v cepivu noter in kako nas bodo potem nadzorovali in ugasnili in tako naprej. Taka tehnologija ni še razvita. Tok majhnih čipov, da jih bi mi videli, da jih mi ne bi videli s prostim očesom, pa da bi nam jih lahko brizgalo kri, pa da bi bili sposoben potem se čaržati, se pravi poln z energijo in tako naprej. Jaz mislim, da take tehnologije še ni razvite. Tisto, ko je imel gejci dejo, je da daš noter, tako ko imajo danes psi ali pa krave, ki jim dajo čip noter sam za identifikacijo. To niti ne bi bilo tako škodljivo za zdravje. Jaz rečem, ljudje se ukvarjamo s tem, kaj bo v cepivu, ki ga sploh še ni in ki ga mogoče tudi ne bo, ali pa bomo imeli možnost izbire. Ampak pijemo zastrupljeno vodo, pijemo vodo s klorom. Kaj dela voda s klorom v vsakem trenutku, ko jo pijemo našem telesu? Kaj delajo pesticidi v hrani, ki jih jemo? O, jaz jem samo ekološko, jem samo hrano iz svojega vrta. Vsak večer, ko pridem iz službe, si skuham kosilo z domačega vrta. Kje pa ješ po dnev? Ja, v restauraciji. Kakšna hrana je pa tam? Če si jaz za 5 € kupim kosilo, so bile sestavine 0,5 €. Sigurno je bil korenček ekološko pridelan, pa riž ekološko pridelan, polno zrnat in tako naprej. A veš, tukaj nas mediji perejo in tukaj ljudje kot ovce nasedemo. A ne? Oni nas pa lepo z vodo klorirano nam pobijajo vse bakterije v črevesju in bakterije v črevesju, črevesje so drugi možgani. No, če ne prvi skoraj. Ja, pa prvi. From the gods, ne? Aboriđini pravijo, da vse bi najdojemali skozi črevesje. Tako da ja, tisti je problem, ampak mislim, da tiste nam pesek oči nam mečejo. Ampak zdaj bi se ukvarjal zdaj. Vem, jaz tudi ta, moj pogled je ta tudi, da te malo se navežem na tebe, da se mi zdi, če smo malo brali te stare kulture, recimo meni so blizu aboriđini, blizu so mi indijanci, blizu so mi, ne vem, afriški vrači, se mi zdi, da, kaj jaz vem, da imamo mi tako mašino inteligentno, to telo, ne, brez teh vseh, da so nas malo porezali nam te antene in da so zdaj te tudi metode za to, da bi mogoče na naravni način vse te stvari dobili nazaj, vse te super moči, recimo telepatije, ne vem, če so že smo se... Teleportiranje, v končni fazi tu iz Merkabo se vozi tokoli, pa ta prenos misli, ne vem, če smo mi ostali v nekem stiku, pa se v bistvu sploh nismo rabile videti, pa srečevati, pa smo bile na neki liniji, pa v bistvu kjerkoli se bo zaključil s takim ljudmi pogovor, se ga lahko nadaljuješ, se mi zdi, iz istega mesta, tako da, ne vem, jaz tako gledam na to, da spodbujati to spet ostati človek, ampak se razviti v te, ne vem, DNK možnosti je neskončno, ne? Neskončno možnosti. Hrati pa, v bistvu, ja. A si kdaj bila v Avstraliji? Sem bila. A si bila pa v Aboriginu? Sem bila v oni, na tem Sveti gori, spoštovanja nisem šla gori, ampak jaz sem bila tam z enim vodičem, ko je tako spoštoval to kulturo in to vse oranžno in zeleno, wow. Jaz sem bila tudi in sem imel vodiča, sicer mladega fanta, malo čas 20 let, ki je pa živel pri Aboriginih. In je znal ogromno zgodb. Tako da, kadarkoli smo se ustavili, so ostali vodiči svoje ljudi pripeljali k naši skupini, da je zgodbe razlagal. In te zgodbe...
tip, ko smo tudi tičeri tu skupaj, ko je igral, pa prišel čit na oni dve leti, tudi z njimi čil je diče delo, pa v bistvu za temi. Ja. Njemu so rekli, naj ta dič, mislim, jaz se ga tudi učim, zdaj sem končno skapirala to. Ja, viš, ko smo. Hočem povedati to zgodbo, ne? In potem je povozil po različnih krajih in tam je bilo, kako so ta, ne vem, kjer rota boriđino, pobili vse moške temu, lepo pobili vse ženske. In mi se gledamo čak malo. A niso bile boriđini unis ta visoko zavestjo, ko so tele kontaktirali, zdrav, pozdrav znali, veš, tisto, ko smo brali knjigo, ko so jo nogo pozdravili čez noč, naprej. In on tako gleda in tako reče, ne. Pa se rečem, čak malo, pa kako se smo knjige brali o tem? Pa prav, vse ste vi tudi imeli Jezusa. Ne? Se je Jezus tudi to znal. Tako da ni bilo, veš, tudi te zgodbe so mečkan prevlečene za lase. A, imenovali so jo Dvoje src knjiga. Eto, Katja, hvala. A veš, to ti hočeš reči, da so zadeve, mi se zdaj tečemo na boriđine, ne, tudi tukaj je bilo, znotri sebe moramo najdeti, tukaj moramo najdeti, isti so bili kot mi, isto so šli skozi razvoj in isto so imeli ljudi, ki so bili bolj povezani, rečemo, ki so bili bolj povezani z svojo, kako se reče, božansko prisotnostjo, jaz sem, ali pa z Bogom, ali pa z Bogom v sebi, ali pa bolj pretočni, kakorkoli. In tudi danes so, oziroma lahko rečemo, smo mogoče. A veš, kaj ti hočem reči? Ja, v bistvu, ja, da vse posod smo isti in da vse je eno in da ta stik, vse to hočem povedati tudi jaz, da v bistvu ta stik ohraniti s sabo pa z naravo, kar nas dela te, ne, v bistvu tukaj graditi in se mi zdi svet spremeniti, je možno samo tako, da spremenimo sebe, ne, in da tu delamo in da se avtomatsko pol dogaja, ne, ni druge poti, kot vsak pri sebi to znotraj sebi poiska, vse te aboriđine, ne vem, indijance, ne vem, jaz se počutim tudi vse to, ne, pa hrati tudi nič, ne. Pa tak in tako, bolj ko raziskuješ, bolj tako doviš, da tako sploh nimaš pojma o ničem, ne, in da najboljše, da vsaki dan se lepo zahvališ, da še sonce sije, pa greš pogledat, če še zveni raste salata, pa ne, se zahvališ, da je malo zaliv in da prideš, tudi sploh se mi zdi pri takih ekstremnih stvareh, prideš pol do, samo do teh temeljnih stvari, kaj pa v bistvu zares pomembno, ne, da imamo še to vodo za pit izvirsko, pa da še imamo zdravo hrano za jest, ne glede na to, da je že, da meni se pač zdi to, sploh ne vem, kako lahko tako razmišljamo, da bomo dolgoročno nekaj zastrupljali, pa bo potem lahko še dolgoročno nam zemlja dala, ker zemlja sicer nas ima zelo, zelo, zelo rada, ne. Mislim, ja, ne glede na to, kaj smo vse naredili, še vedno nas ima brezpogojno zelo rada in še vedno samo daje, koliko pač zmore, ne. Da na skončnost pa te stvari ne grejo več, ne. Tudi zdaj smo mogoče na eni taki točki nekega reseta, ne, da malo pogleda vsak. Ja, jaz upam, da smo, no. Ja, tudi Katja se navezuje, da idealiziramo indijance. Ja, tudi indijanci so bili veliki morilci in tudi jaz to zagovarjam, kaj si ti že tudi prej nagovarjala, ne, da ko hočeš sebe celostno vzeti, ne, evo, vsi zunaj se strinjajo, ne, je v bistvu treba vzeti vse, ne. Vse je treba vzeti svetnika, morilca, kurbo, prostitutko, če smo že zdaj to aktualne teme naše slovenske. V bistvu vse, ko vzamemo celo paleto te maurice, vsega v naših genih in skozi nas teče vse, krati smo vsi čarovniki, pa smo vsi berači, pa smo vsi bogati, pa smo revni, pa vse v naših koreninah, pravzaprav vse in to je en tak moj način tudi pristopa ljudem, da v bistvu potem nehaš soditi, ne, o ničem. Ja. Da. Ja, točno to, kar še povedala. A ne, in za očit živeti te svoje omejenem telesu, ne, to pa če za naloga, ne, s čim več boležnosti. Zenim dodatno, radostno. Ja, sonorično. Mi smo rekli, da zdaj so novi svetovi, rabimo nove besede in sonoriti, ne, to je biti sonor ali pa sono zveneti, ne, ker tudi človek je v bistvu persona, ne, gre skozi zvok, teda zanimivo je s tem zvokom, ne. Je vseeno en močen medij. Teda, Katja, se tudi s tabo strinjam. Ja, vse smo nekako idealizirali, hkrati smo pa mi, koliko jaz se raziskujem, pa mogoče bi še tu spodbudile ljudi, pa mogoče počasi bomo tudi zaključile, ker smo zdaj pa se, viš, smo pa čisto odpadle, pa tudi naši najni gledalci. Je v bistvu to, da Sloveni, ne, Sloveni smo popolnoma endogeni in mi smo lahko tako hvaležni, kje živimo,
marsikateri tujec, ko pride v Slovenijo, se začudi. In Sloveni imamo ni tak čist slučajno toliko podobnih besed z sanskrtom. Ne? In imamo zanimive gene in mi smo vedno preživeli. Ne? Karkoli zgodovini je bilo to, da smo preživeli in da smo znali. Teda jaz še vseeno to tu noter pa čutim in da tukaj bi rada prebudila, sploh to ne poznamo, ne? Učimo se v šolah o Egipčanih, o Rimljanih, o ne vem, teh vseh božanstvih, pa tega pozabili smo pa malo na naše slovanske, poganske običaje, pa na naše bogove, pa ne, Vesna, Morena, vse to. Ki so bili isto pomembni, pa pri bistvu prilagojeni za ta prostor, ne? Vse pa praznovati novo leto, takrat, ko je bilo novo leto, ne, ne sredi decembra, ko narava spi, pa ko bi mi tudi mogli malo, malo bolj kontemplirati sebi, mi pa kao se komučkamo, tako da to, kdaj je spoh novo leto, ne, Kelti so ga praznovali, takrat, ko so pobrali sadove, ne, pa je šla zemlja spet za eno leto spat, ali je to spomladi, ko se vse zbudi spet novo leto, ne, sigurno pa meni, za mene ni 31. ne, oziroma 1. januarja. Ja, Slovenija, pa še lav imamo, tak da ne vem, kako bi zaključile, povzele, mogoče, da gremo spat. Pri tebi je zdaj že 10, pa 15. Tako. Eno dobro urco. Kako bi zakaj bi sporočila v Slovenijo našo lepo za na konec? Jaz bi pač rekla, v bistvu, živeti strastno, se pravi, najdeti strast, kako sva začela in početi tisto, kar te veseli. In potem je, to jaz ne bom rekla obilje, ampak blagostanje, ker se mi zdi veliko boljša beseda blagostanje kot obilje, kot, ker obilje ponavadi gledamo samo fizično, ampak blagostanje zagotovljeno. Ja, nekako tako se mi zdi, če si na te svoji špuri, ne? Kaj ti je namenjeno in to počneš, potem je vesolje veselo in te takoj podprez na vse možne načine, tako jaz pa se učim no, za sebe. Ja. Ja. In uživati, res, to je najbolj pomembno. Vse včasih, saj se vsi zataknemo najbrž kje, ne? Ampak saj da veš, da imaš kakšne stvari postavljene, ki da te spomenijo, veš ne, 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 joy, joy, ker joy je samo v bistvu en korak do tiste popolne čiste zavesti, ko si zavestni potem vsega. In to, ko si rekla radost, ne, radost, mi smo tudi izumili, imamo eno izumilo, ko tam še pomaga te, pa če si se skozi te take pogovore, kakve besede nove, smo izumili tudi besedo, ne, ker ljubim te, pač v slovenščini ne rečemo nekomu, kot je prijatelj ali pa tak, ne, sodelavec, ne, ampak rad te imam, pol spet pomeni, ne, da nekoga imaš, ne, in mi smo zdaj izumili kao radost, ne, radost je tudi rad nekaj, ne, nekaj na veliko ost, ne, nekak radam te, to pomeni, imam te rad, ne. Pa da te krati potem tudi nimam, ne. V smislu posesivno. Da te ne lastim, ne. Ja. Da radostno radati ljudi in ostati človek, človek, človek. Bohorič bi vas smel ful rata, kaj vse je bila ta Bohoričeva slovnica, ne? On je bil ta on, ki je tako zumljal te nove besede, on bi vas smel ful rata. On bi vas radov. Ja, bi nas radov, ja. Ja, če so nove, neki novi svetovi, včasih mogoče za nekaj, zato mogoče imam jaz malo za mojo tom branžo, ne, malo težave, ne, ker bi se treba vedno opisovati neopisljivo, ne. Zdaj pa, kako boš opisoval ljubezen, pa vse take neke pojme, pa tudi kus jabuka, ne, zvok, taki neki zvok pa opisati, pa te doživete. Ker jaz sem rekla, da bi naravši te ljudi slikala prej, pa potem, ne, ker so v bistvu najboljše je to, ko so po zvoku taki so, ko po orgazmu, ne, ono čist sproščeni, čist radostni, blaženi, ono, ne, v tem stanju blaženem, ker nam vse mišice pa vse nam zatrdi skozi to življenje, ne, če se ne negujemo sproti in da imamo radi, ja, in takega. In potem je to težko opisati, kaj so sploh doživeli, ne, tako da vabljeni v izkušnjo, ne, pa vabljeni v Login 5 Aphrodite skupino, pa verjamem, da bomo sčarali kaj skupaj in da bomo skreirali te nove svetove še naprej, ki jih skozi nastajajo in ustvarjamo. Tako da hvala, Iza, da si bila moja gostja. Hvala tebi. Uživala. Hvala tebi za luškanje, je bilo sproščenje, bilo. Upam, da je bilo tudi najnim gledalcem. Jaz mislim, da tako so odzivi, da so lepi odzivi že zdaj bili,
dobrodošli tudi tisti, ko ste pogledali, podelite na okoli, pa predvsem radajte se in sonirajte okoli, vsak svojo misijo, vsak ima svojo misijo. Ja, hvala. Je to uporabljeno. Hvala. Ja, mi smo agenci, ja, ker imamo za agencijo za oglaševanje, ne za oglaševanje, ampak za oglaševanje in smo agenci. Agenc pa pomeni, to so, da nismo agenti, ne, ker se nekaj ne bom akademije delala, ker nisem nikoli rada v šolo hodila, ne, ampak agenci smo zato, ker agenc pomeni gonilna sila, faktor oziroma gonilna sila, faktor pa pač nekaj, da počneš, ne, in da imaš svojo misijo. Tako. Hvala vsem, Katje, enče, penče, mame, očetje, vsi, ki ste bili z nami, fajn je bilo in se vidimo jutri zjutraj ob 9 z Andrejem Težkim, stand-up komik pa tudi športnik, ki laufa za dobro delno za otroke ponavadi, zbira denar na svojih maratonih. Teda. Jutri zjutraj 9:50 se spet vidimo, vi pa uživajte in lepe sanje. Čau. Čau, lahko noč.